Najlepša hvala za besedo, lepo pozdravljeni. Torej, knjiga se osredotoča na koncept drugosti, tujca in drugega, kot se manifestirajo v slovenski slovstveni folklori. Drugost sama je povezana z identiteto oziroma z njeno izgradnjo, saj se šele preko drugega prepoznamo in ustvarimo svojo lastno identiteto. In kot se je izkazalo, ima stereotipiziranje tujcev, neznancev zelo dolgo preteklost in je ta strah pred njimi nekako vgrajen v nas. Moje gradivo so bile v prvi vrsti slovenske pripovedke, v katerih se pojavljajo različni tujci, ker me je vedno vleklo v preteklost in v tradicijsko folkloro sem se v knjigi prvenstveno posvetila zgodovinskim drugim, kot sem jih poimenovala, in sicer osmanskim Turkom, Napoleonovim Francozom in Hunom. V zgodbah sem iskala sledove zgodovinske resničnosti, predvsem pa nezavedne psihološke mehanizme, ki nas ženejo k temu, da tujce pogosto dojemajo kot nevarne, nevredne zaupanja in včasih celo kot demone, ki bodo naš svet spremenili nazaj v primordialni kaos. Po mojem mnenju je eden najpomembnejših prispevkov te knjige Fokus, ki sem ga namenila raziskovanju razmerja med pripovedkami, njihovo materializacijo v prostoru in znotraj tega prostora arheološkim najdiščem in najdbam ter kolektivnim spominom. Povedke se namreč vedno nanašajo na konkretno prostorsko točko. Te prostorske točke, na katere se zgodbe, na primer o krvoločnih Turkih nanašajo, se kažejo kot materialni opomnik skupnosti na njeno preteklost, ki pa je eden od temeljev za izgradnjo skupne identitete. V tem oziru se tudi razna arheološka najdišča, na primer ruševine, razlagajo kot ostanki napada katerega od barbarskih ljudstev, čeprav v tem ni nobene zgodovinske resničnosti, kar pa za skupnost pravzaprav sploh ni pomembno. Naslednji sklop za slovensko območje pomembnih tujcev tvorijo Romi in Judje, ki sem jih uvrstila v kategorijo večni drugi. Za oboje je značilno ogromno stereotipov, ki so mednarodni in ki odražajo mešanico vedenja, do katerega je slovensko prebivalstvo prišlo preko dejanskih stikov z njimi, predvsem pa strahu, nepoznavanja in napačnih interpretacij videnega. Tretji sklop tvorijo tako imenovani aktualni drugi, kamor spadajo, če se tako izrazim, sodobni tujci, torej priseljenci oziroma tujci iz drugih držav in delov sveta. Tudi pri njih se odraža velika mera stereotipiziranja in generaliziranja. Prav ta sklop se mi zdi zelo aktualen za nadaljne raziskave, saj je tematika tujcev, ki prihajajo na področje Slovenije, vsekakor zelo prisotna tudi v medijih in je predmet raziskav različnih strok in prav je, da bi se jim pri tem pridružila tudi folkloristika. Kot se je izkazalo, ima stereotipiziranje tujcev, neznancev, zelo dolgo preteklost. Izredno zanimivo je, kako se določene predstave v tujcih lahko ohranijo stoletja, celo tisočletja, le da se aktualizirajo in prilagodijo trenutni realnosti. Naprimer tistim, ki se jih je dojemalo kot druge, se je že od nekdaj pripisovalo deviantne prakse in nasilnost. Namen te knjige je bil predstaviti čim širši teoretični kontekst drugosti v folklori, ki bi bil lahko koristen pri raziskavah še drugih tujcev, kar bi pripeljalo do še globljega razumevanja psiholoških mehanizmov naših kolektivnih predstav. Najlepša hvala.